Najprej lep pozdrav vsem, hvala za povabilo in čestitke za vaše. Mi telovadci se že dolga leta trudimo, da bi bili eno tako lepo dvorano, pa nam še ni uspela, tako da čestitke. No, glede vprašanja, ja. Telovadi lahko vsakdo, seveda od majhnega do poznih let, to ni nobene ovire. Za vrhunsko gimnastiko pa je dobro, da se začne dovolj zgodaj, to pomeni tja nekam do 10. leta. Lahko pa se že prej malo telovadi. V naši telovadnici hodijo že 2 in 3 leta stari otročki in se seveda samo igrajo. V moški gimnastiki se tekmuje v 6 disciplinah. Kako to, da vi na velikih tekmovanjih tekmujete ravno na bradlji? Do leta 2000 sem telovadil vseh 6 orodij, potem pa zaradi določenih zdravstvenih problemov opustil vadbo na 5 orodij, razen na bradlji. Namreč ugotovil sem, da če bi telovadil vseh 6 orodij, bi verjetno se tako močno poškodoval, da niti svojega najmočnejšega bradlje ne bi mogel več telovati. Katera tekmovanja pa so ostala najbolj spomenuti? To so seveda svetovna prvenstva in evropska prvenstva, še posebej tista, s katerih sem prinesel domov kolajne. Pa olimpijske igre? Tako, tudi olimpijske igre. Še posebej zadnje, ker je bila borba velika in pričakovanja malo manjša, ampak rezultat pa solidni. Kaj bi pa vi počeli drugače v življenju, če se ne bi ukvarjali z gimnastiko? To so zame zelo zoporna vprašanja. Tako zoporna kot naprimer, kaj boš počel, ko boš končal z gimnastiko. Namreč v gimnastiki neizmerno uživam. Zato si niti ne upam predstavljati, kaj bi bilo, če ne bi imel gimnastiko v življenju. Tako da tudi še ne razmišljam, kaj bo po karieri. Malo sem pobrskala po vaši spletni strani. Vaša najljubša hrana naj bi bila krompir, če pa počitijo v koščku mesa. To drži? Drži, ampak predvsem pa jem vse. Čisto vse in nisem izgrčen. Najljubša pijača pa je kava, od nje ste menda odvisni, čeprav je ne smete piti zaradi treninga. Bi nam lahko potem malo več povedali? Ja, seveda, težko se uprem kavi, ampak 2 na dan še nekako gre, 3. pa je že preveč. Če spijem 3 kave, včasih se mi zalomi in se ne morem opreti, srečam kakšnega kolega na ulici in greva še na kavico, še ta 3. pred treningom in potem ne znam več tako lepo telovaditi, ampak samo tako, grdo. No, kar se tiče gimnastike, bi rad bil še dolga leta zdrav, dokaj bom seveda uspešen in bom lahko živel od gimnastike, da tukaj bom seveda telovadil. Tako bolj kratkoročno je pa, da si zgradim eno hiško, tako varčno, ružno in se odselim od staršev, čeprav je pri njih zelo lepo. Pa pa mogoče tudi malo še kakšni otročki. Hvala vam, na sve dobro.